Opera Folk je pač band, ki ga kar dobro poznamo, ampak simbolični orkester, kaj ti to pomeni? Simbolični orkester je toliko od pravega orkestra, koliko si lahko glasbeniki na svobodni glasbeni sceni privoščimo, ne? Pa še to si privoščimo samo ob zelo veliki naklonjeni sreči in okoliščinah, ne? Tako da te 25 do 30 članov, koliko je na odru, to je pač največ, kaj je lahko neinstitucionalna kultura si privošči v Sloveniji. Srečen, da si pobegnil z gledališkega orkestra v svojo zasedbo? Srečen sem, če delam stvari, za katere mislim, da pomenijo moj maksimalni doprinos in mislim, da če ima neko delo preteklost in tudi prihodnost, potem jaz van verjamem, ne? Torej, večno nadgrajevanje je nekako moto in tega pač nekako v uradnih institucijah nisem našel. Ne izključujem pa, da bo kdaj možno to tudi v okviru uradnih institucij narediti. Ministrstvo za kulturo se pa bolj nekako z nami zapleta, ne? Tako da zdaj se dosti piše o tem, da nismo dobili denarja, da je to neka afera, ampak mi ob tem, ko nismo dobili denarja, nismo nobenih nič tega obešali na velik zvon, ker se z tega enostavno ne upamo, ne? Ker če rečeš, mi smo tisti, ki bi morali dobiti denar, potem bi mogli v istem stavku tudi povedati, kdo ga pa ne bi smel dobiti. Zdaj, jaz pa ne mislim, da smo mi tisti najhujši umetniki, ne? Kaj je bil argument ministrstva? Ja. No, to pa je potem drugi del, o katerem bi se pa dalo razpravljati. Ne, ker pritožiti se verjetno niste mogli, ne? Smo se pritožili, ampak je bil argument v zavrnitvi pritožbe enak, ne, ampak... Je mogoče pritožba? Tu pa se mi zdi, da je zelo težko biti v komisiji Ministrstva za kulturo, ne. V koži nekoga, ki mora tam odločati. Kako naj poznaš vso glasbo, vseh prijavljenih projektov? Kako naj predvidevaš, da ansambl, ki ga poznaš mogoče iz bolj gostilniške glasbe, gostilniških variant, se ukvarja s čimerkoli drugim. Komisija pač tega ne ve, ne? In mislim, da je težko biti v njihovi koži, ampak če bi jaz bil v njihovi koži, bi se potem mogoče kakšnih vrednostnih opask probal izogniti, no? Da se ne bi preveč osramotil mogoče pred javnostjo, ker kaj so bile te opaske? Ko se pa govorijo o pomanjkanju inovativnosti pa ostajanju v okviru iste strukture, ne, potem bi pa se marsikdo prijazno nasmejal. If I hear you shout the I know you're happy, man, I know your song is... In mi imamo to srečo, mislim, mi živimo brez podpore ministrstva in dobro funkcioniramo, lahko ustvarili smo si neke mednarodne pogoje, ki nam omogočajo preživeti, za kar smo zelo veseli po vseh desetletjih truda. Vendar smo si nekako ob tem, ko v tujini imamo mnogo partnerjev, ki lahko mnogo prispevajo k temu, da tudi finančno vrhunsko lahko izpeljemo velike koncerte, smo si zamislili turnejo s tem simboličnim orkestrom po prestolnicah in imeli smo koproducente, pomeni velik del finančnih sredstev zagotovljenih iz tujine in seveda imeli smo svojo publiko, ne? Pomeni, da če gremo promovirati slovensko kulturo v tujino, da tega ne bi počeli pred praznimi dvoranami, ne? Ker se nam pač zdi, da če nekaj hočemo predstaviti, je boljše, da to kdo sliši kot ne. Nekako smo verjeli v to in verjeli smo predvsem v to, da se bi ta minimalen vložek lahko neprecenljivo povrnil v smislu gospodarskega, turističnega sodelovanja za Slovenijo. Nekako zdelo se nam je, da je to prava stvar, kako predstaviti Slovenijo, ampak še enkrat pravim, respektiram odločitev kralja, ki je rekel, da nismo primerni za promocijo slovenske kulture, ne? V redu. Ampak ob tej priliki bi mogoče pozval, da se
mogoče projekti, ki predstavljajo slovensko kulturo, tudi potem, ko se izvedejo, malo evaluirajo, da se predstavijo podatki po številu publike, mogoče kakšna fotografija publike in finančno poročilo. In če govorimo o promociji, da se predstavi, kateri novi stiki so iz tega nastali in kam bo šla prihodnost našega davkoplačevalskega vložka. To je nek jumbo plakata, ne? Ki se pojavlja v Sloveniji, ali neki oglaševalska zadeva? 4-kratna velikost tega normalnega plakata, vladni plakat, ki pravi finale predsedovanja, vrh EU ZDA, Siddharta v Štokholmu, vrh EU strojmašin v Bruslu in vrh EU Rusija, Simfonik RTV Slovenije v Parizu. Zmedlo me, potem pa sem klical na RTV in tudi vprašal, ali so simfoniki imeli še kak koncert mogoče v Parizu, razen tega z nami. Sem gotovil, da ne, da je edino ta naš koncert imel in tu mi nekaj stvari ni jasno. Prva stvar je ta, da do 13 dni pred koncertom je bilo še vedno mišljeno, da bomo samo Terrafolk nastopali, ne, in da smo po enoletnem angažiranju tudi dirigenta Isidora Leitingerja in nas nekako vseeno je ambasada potem našla eno lepo cerkev, da smo našli prostor, da je lahko orkester to naše gostovanje, ki smo ga izvedli čisto izven naših vladnih okvirjev ali pa denarja, ne, izkoristi za to, da če že imamo tam orkester, dajmo potem še na poti se postaviti v Parizu pa nekaj zaigrati. In smo zaigrali, ne. Ampak to je bilo potrebno 13 dni prej. Moti me, da Terrafolka ni napisanega na teh plakatih in moti me to, da še danes ne vem, kako to, ali smo igrali v vrhu EU Rusija, če smo, mislim, da bi nam to mogel dopovedati. No? Vlada se torej rada postavlja z našim delom, hkrati pa potem to naše ime spretno skrije, ne? Da ne bi izgledalo, da se promovirajo z neprimerno kulturo. Nisem videla še takega koncerta, danes je to že verjetno 5. edicija, 6. To je to, kar smo si vedno želeli, ne? Z nekim orkestrom ustvariti kontinuiteto, ker nobena premiera, pa ne bo še takšna ali drugačna, ne more zagotoviti takšnega glasbenega diha, kot ga zagotovi kontinuiteta delovanja enega ansambla. In to kontinuiteto smo z simboličnim orkestrom dosegli. Jaz sem ustanovil simbolični orkester, ker se zavedam, da v Sloveniji obstajajo vrhunski glasbeniki in da je potencial kvalitete slovenskih glasbenikov neizkoriščen. In tako smo začeli dobivati po 2, po 3, 4, 10, na koncu so pa že kar sami začeli prihajati, ker so videli, da delamo na novih zadevah, videli so, da gre za neko novo ustvarjalno energijo in zdaj akademski glasbeniki z največjim veseljem sodelujejo z nami in mislim, da ta pot še nekam vodi in prepričan sem, da če letos nismo dobili podpore za gostovanje v tujini, da mi prodor tudi tega orkestrskega projekta v tujino bomo nekako speljali. Če se bo kje na obzorju pojavil kakšen sponzor, bomo še toliko bolj hvaležni, kar se pa tiče vladnega denarja je pa tako, ne. Po eni strani sem malo vesel, no, da ga nimamo preveč. In to iz preprostega razloga, da se ne bi še meni zgodilo, da bi si mislil, da sem umetnik.